Anton Martin Slomšek je zapisal: Ptico boš spoznal po petju, pa človeka tudi. Ako lepo poje, ima tudi lepo srce. In kar se o človeku posamezno, se lahko reče o vsem ljudstvu. Iz obilnosti srca se glasijo usta in kjer ni čednih pesmi, tam tudi prebivati ni veselo. Spoštovane gospe, dragi gospodje, cenjeni pevci in zborovodje, dober večer in lepo pozdravljeni na 54. reviji Primorska poje. Da bo danes prebivati in prepevati veselo, sta poskrbela organizatorja današnjega večera, Javni sklad za kulturne dejavnosti, območna izpostava Ilirska Bistrica in društvo Ahec Jasen. Naj bo danes poleg pesmi glaven še prosti čas v pesmi Ferija Lanščka. Kaj vemo o času? Da gre in mineva. Je zdajšnji, pretekli, prihodni in večni. Nam gleda na ure, ne mara zamude in teče prehitro, ko skupaj smo srečni. Prvi se nam bo danes predstavil Mešani pevski zbor Dobra volja Škofije. Mešani pevski zbor Dobra volja Škofije je del kulturnega društva, ki je bilo ustanovljeno leta 2015 z namenom kulturno-ustvarjalnega druženja, ohranjanja istrske tradicije, združevanja različnih generacij in povezovanja ljudi z dobro voljo. Zbor šteje 16 članov. Njihov repertoar je sestavljen iz ljudskih pesmi, istrskih domačih pesmi, partizanskih in drugih. Občasno skupino spremlja tudi harmonika. Nastopajo na različnih prireditvah, ki jih organizira njihovo društvo, na povabilo drugih organizacij in mestne občine Koper. Radi se podružijo in zapojejo. Zadnja tri leta jih vodi pevovodkinja Barbara Murata. Slišali bomo Ljudska odpiraj dekle kamrico. Glasba in besedilo Martin Slomšek, Glejte že sonce zahaja. Glasba in besedilo Otavijo Brajko, Lepa moja Primorska. Zborovodkinja Barbara Murata. Odpiraj dekle kamrico, oj kamrico, oj kamri kamrico, saj veš bojo na vagico, na vagico, nocoj srček moj. Pa nocoj, fantič moj, pa nocoj, fantič moj, le zavriska in zapoj. Pa nocoj, fantič moj, pa nocoj, fantič moj, le zavriska in zapoj. Odpirala, saj nisem še večirjala, večirjala, nocoj, fantič moj. Pa nocoj, fantič moj, pa nocoj, fantič moj, le za bliska in za boj. Pa nocoj, fantič moj, pa nocoj, fantič moj, le za bliska in za boj. S levico boš odpirala, odpirala, odpir, odpirala. Desnico pa večirjala, večirjala, nocoj srček moj. Pa nocoj, fantič moj, pa nocoj, fantič moj, le za bliska in za boj. Pa nocoj, fantič moj, pa nocoj, fantič moj, le za bliska in za boj. Zahaja, skoro za gorovo
ti počiva zvoni. Zvonile, zvoni nocoj, slatko počiva zapoj. Čujte po drevju šume, počivat zvoni, zvonile zvoni nocoj, slatko počivat zapoj. Čujte zvoniti, počivat zvoni, čujte zvoniti, počivat zvoni. vsekakor manj bogato. Na oder vabim gospoda Janeza Mizgurja, člana upravnega odbora Zveze pevskih zborov Primorske, in mu predajam besedo. Spoštovani pevke, pevci in zborovodje, spoštovani obiskovalci, dobrodošli na današnji pivski reviji Primorska poje, tukaj jasno. Skupaj smo že 54 let, saj nas pesem povezuje. Revija, ki organiziramo Zveza pevskih zborov Primorske, Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti, Zveza slovenskih kulturnih društv v Italiji, Zveza slovenske katoliške prosvete Gorica in Zveza cerkvenih pevskih zborov Trst velja za primorski pevski praznik, ki vsako leto traja 3 mesece, kjer se na 37 različnih odrih širom Primorske v Sloveniji, prijateljski fulani Julijski krajini v Italiji, kot tudi na Hrvaškem, srečajo in prepletajo ideje, zgodovina, preteklost, sedanjost, prihodnost, ki jo ustvarjamo ljudje
In ravno ta multikulturnost in odprtost revije sta posebnost, ki jo velja razumeti, spoštovati in negovati. Revija iz leta v leto bogati in krepi, saj se vsako leto pridružijo novi zbori in zborovodje in tako je tudi letos. Prav to je dokaz, da revija Primorska poje ne bo upihnila in se zanimanje za pevsko revijo veča, ter da je pevska dejavnost razširjena in priljubljena. Več kot 3000 pevcev bo z nami od 13. marca, od 3. marca, ko smo slišali prve zbore v Vili Bože, pa vse do 14. maja, ko bomo v Zabrku, Zavadku in v Svetem Petru slišali zadnji dve reviji, 54. revije Primorska poje. Zborovodi in nastopajoči so v dobrih 50-ih letih vse imeli oporo obisnovalci revije Primorska poje. Organizatorjev in soorganizatorjev posameznih revij se je v pol stoletja zvrstilo kar lepo število. Tisto s svojo požrtvovalnostjo, odrekanjem, vizijo, ljubeznijo do zborovskega petja, dobrovoljnostjo, vztrajnostjo in garaškim delom pripeljali revijo Primorska poje do mednarodne razpoznavnosti. Hvala vam, ker spodbujate in ohranjate primorsko narodno zavest ter slovensko besedo. Hvala organizatorjem današnjega koncerta, javnemu skladu za kulturne dejavnosti, obročni izpostavi Ilirska Bistrica, gospe Iris Princ Dovan za vodenje današnjega koncerta in društvo Ahic Jasen. Hvala, da smo nocoj tukaj z vami, Jasenov, v vašem domu. Največja zahvala pa gre vam, dragi pevke, pevci in zborovodje. Primorska poje ste bili, ste in vedno boste vi. Skupaj nadaljujemo tradicijo zborovskega petja in nas vodi prihodnost. Sedaj pa le še najgre pesem med ljudi. Nocoj je med nami in pred nami mešani pevski zbor Dobra volja iz Škofij, ki v tem letu praznuje jubilej, desetletnico delovanja. Ob tej priliki je Zveza pevskih zborov Primorske podelila ob jubileju mešanemu pevskemu zboru priznanje. Imam prijetno dolžnost, da lahko izročim priznanje. Pesmijo in še mnogo, mnogo jubilejev. Najboljši od časov so časi svobodni. Najlepši pa čas, ki porabiš ga zase. Lahko ga po svoje deliš in sestaviš, lahko le skomigneš, pa rečeš, ne da se. Na oder vabim ženski pevski zbor Ivan Grbec Škeden. Ženski pevski zbor Ivan Grbec je nastal 8. marca leta 1980. Konec novembra je zbor slovesno praznoval svojo 40-letnico nepretrganega delovanja s koncertom Pesem nas druži že 40 let. Zbor nosi ime po skladatelju in pedagogu Ivanu Grbcu, ki je v zborovskemu svetu pustil poseben pečat. Njihova dolžnost je, da ohranjajo slovensko pesem, katero je neizmerno ljubil.
Večina pevk je slovenske, a nekaj tudi italijanske narodnosti. Druži jih velika ljubezen do petja. Repertoar zbora zaobjema ljudske in umetne pesmi. Zbor je pomemben dejavnik v predmestju Trsta, saj približa slovensko pesem in kulturo tudi italijanskemu občinstvu. Leta 1986 je zbor priredil prvo srečanje ženskih pevskih zborov za pojmo si pesem Veselo in od takrat se je zvrstilo 14 koncertov na Tržaškem in v Sloveniji. Pevke so letos že tretjo leto nastopile na festivalu za tretje življenjsko obdobje v Ljubljani v Cankarjevem domu. Zbor je v zadnjih letih navezal stike in sodeluje z društvi različnih narodnosti in Trstu in izven. Danes, zaradi bolezni, zbor nastopa po krgeli izvedbi. Od leta 2012 zbor vodi pevovodkinja Silvana Dobrila. Za danes so izbrali priredba Ignaci Ota, Tržaška ljudska, Kaj me boš pozmiru, Jože Leskovar, Koroška ljudska, Če so tiste stezice, Mozart, priredba Jože Leskovar, Jožica Pjrc, Zeleni maj. Klavirska spremljava Jelka Bajc Mikuletič, zborovodkinja Silvana Dobrila. Oh,
Zato si želimo več prostega časa. Več časa za sanje, za ždenje, crtanje, za ulice polne prijetne bližine in tihe trenutke za samost in branje. Z nami tudi Klapa Skala. Klapa Skala je nastala v Gropadi, nekoliko v zatišju, v jesenskem pandemskem letu 2020. Vaški zbor Skala Slovan je žal tisto poletje zamrznil delovanje. Prilika je dovedla skupinico petih pevcev, da se zopet dobijo in zapojejo par žalostink na pogrebu prijatelja v vasi. Spet se je unela iskra volje po druženju in petju. Odločili so se, da poskusijo sestaviti moško zasedbo. Šaljivo. Iz okteta Solza se je skupinica petih zagrizenih razširila počasi v današnjo 11-člansko zasedbo. Želeli so seči po dalmatinskem programu, ki je vsem zelo pri srcu. In kot nalašč so dobili mlado, študirano, nadobudno dirigentko oziroma umetniško vodjo iz Istre, točneje Muzeta Loro Pavletič. V kar kratkem času, saj v tom sestavu vadijo šele od novembra 2021, so že pripravili kratke nastope v Gropadi in sosednji vasi ter na reviji Primorska poje 2022. Povabili so jih tudi na razne večere po Sloveniji, Hrvaškem. V septembru so pripravili revijo Klapski večer z upanjem, da postane letna priložnost snidenja in sklepanja novih pevskih vezi. Današnji repertoar Radovan Gobec, Anton Aškerc, Kaj bi te vprašal? Rudi Bučar, Istrska ljudska, 3x7. Priredba Mojmir Čačija, Džiboni Cesarica. Zborovodkinja Lora Pavletič. Kaj bi te vprašal? La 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 la
bote sedam, 21, aj crna mamarica, aj crna mamarica. Tri bote sedam, 21, aj crna mamarica, dušo moja. La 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 Aj srgamba marica, dušo moja. Prišli se pod nosa, aj crgamba marica, aj crgamba marica. Tri bote osam, obriši se pod nosa, aj crgamba marica, dušo moja. Zlatna mriža nije noktila, u šumi je uvatila.
čas za otroško veselje, za družbo, za igro, za noro zabavo, za možnost, da včasih res gremo po svoje in polni nemira se zleknemo v travo. Lep dober večer tudi ženski vokalni skupini Šmihel. Ženska vokalna skupina Šmihel deluje v okviru kulturnega društva Šmihel. Skupino sestavljajo pevke, ki jih ne glede na starostne razlike, poklicne usmeritve in najrazličnejše urnike druži veselje do petja in želja po druženju. Šmihelke najraje prepevajo ljudske pesmi in popevke, za katere se rado zgodi, da si harmonijo in ob posebnih priložnostih tudi besedilo napišejo kar same. Redno sodelujejo na prireditvah v domačem kraju in izven njega. Udeležujejo se revij Primorska poje, vsako leto pa v domačem društvu aktivno sodelujejo pri izvedbi raznih prireditev, kjer se pokažejo v različnih vlogah. Kot pevke, igralke, kuharice, organizatorke. V njihovi družbi res ni nikoli dolgčas. Slišali bomo priredba Ambrož Čopi, ljudska Škrinja Orehova, priredba Matija Tomc, ljudska Škarjanček Poje, priredba Helena Vidic, ljudska Dve leti in pol, zborovodkinja Tjaša Smrdin. Škarjanček Poje žgorgoli, se bil ga mimo veseli, Škarjanček Poje. Kjer sem bil, pa tako nisem.
Vse želje so skupne in tudi posebne. Vsak nosi kaj v srcu, kar drugi ne čuti. Življenje je čudež in vse je mogoče, ko ptica mladosti razpira peruti. Na oder vabi moški pevski zbor na pevba tuje. Moški pevski zbor na pevba tuje je bil ustanovljen leta 1996. Od takrat se je zboru pridružilo veliko mladih pevcev, ki vnašajo v zbor nove elan in svežino. V začetku so prepevali ljudske in sakralne pesmi, počasi pa so začeli posegati tudi po zahtevnejših skladbah. Redno se udeležujejo domačih revij, kot sta Primorska poje in Naši zbori pojo. Za danes so izbrali Blaž Strmole, Madžarska ljudska, Spominčice. Blaž Strmole, Urban Koder, Cvetje v jeseni. Priredba Katarina Pustine Krakar, Prekmurska ljudska, Zrejno je žito. Zborovodja Luka Vetrih. Zakonem govori,
Iskrena hvala vsem pevkam in pevcem, ki so nas danes razveselili s svojimi glasovi in seveda vsem zborovodjem, ki jih ustrajno vodite po pevski poti. Pesmi so nam pogrele dušo in večer bomo zaključili s prijetnim druženjem. Naj se vam nikar ne mudi domov, kajti druženje je tisti del, ki piše spomine. Sploh tukaj v Jasenu, kjer neverjetni organizatorji poskrbijo, da se prizorišče v minuti spremeni v gostišče. Tudi danes je za moj izgled poskrbela trgovina Diva iz Ilirske Bistrice. Obiščite jih in se prepustite prijazni prodajalkam, da izberejo na mesto vas. Verjemite, ne boste razočarani. Prišli smo do konca današnjega druženja. Dovolite mi, da na koncu v verzih Ferja Lanščka iskreno čestitam vsem mamam za današnji praznik. Mama je zmeraj na tvoji strani, tudi če nimaš prav, te brani. Pomaga ti za drege in vse napravi zate, saj mama zares verjame vate. Lepo je, da ima tudi mama mamo, da kdaj nasloni glavo na njeno ramo. Ni večjega bogatstva na tem planetu, kot je ljubezen v srcih vseh mam na svetu. Hvala, da ste bili z nami in lahko noč. Zbrane od sosednjih mlad.
Skokica nevesta mlada, skokica nevesta mlada, ženi je zavrti se, po večeri zavrti, zavrti se, ko je bil zelo zamran, kraja jo se vse se srse, rika, rika, kvak, kvak, kvak. Živi, živi, ženi nas nevesto, glas povzdigne kraku Quack, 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 quack